Ko korak zaide z glavnih poti, tja v osrče narave, se pred njim razpre neskončna paleta prvinskih doživljajev. Moč termalnih voda, ki vre iz nedrja zemlje. Občutja, ki prepričajo, da razvajam, niso le besede. Prepustite se harmoniji užitkov in wellness doživeti. Naj vas razvajajo topli dotiki tisočerih modrosti narave. Vabljeni v Terme Topolšica. V sklopu hotelskih kapacitet zdravilišče ponuja 385 ležišč, ki so razporejena v eno- in dvoposteljnih sobah. Hotel Vesna predstavlja srce zdravilišča, je odličen gostitelj seminarjev, predavanj in programov za večje družbe. V osrčju hotela Vesna se odpira mesto vodnih atrakcij za vso družino. Topli vrelci, bazen za otroke, masažne prhe, virpul in prave rimske kopeli zagotavljajo, da vam pri nas tudi po zimi ne bo dolg čas. Zunani vodni park svoje vodne vragolije za obiskovalce odpre, ko prvi topli žarki sonca posijejo v dolino. Atraktivne termalne vodne površine, prelivajoči bazeni, vodne atrakcije, tobogani in bogat gostinski program ustvarjajo pravo mesto vodnih doživeti. Terme so bogatejše še za čudovito apartmajsko naselje s 27 sodobnimi in okolju prijaznimi objekti. Energijsko-varčne hiše so grajene iz okolju prijaznih materialov. Sodoben ambient in naravno bivalno okolje sta zagotovilo, da se boste v naselju od cepka v gaj počutili prijetno domače. Spoznajte novo dimenzijo sprostitve. Wellness center Zala je sodoben tempelj miru, zdravja in nepozabnih doživeti. Prepustite se objemu topline ter si privoščite razvajanje v savnah ter programih, ki se izvajajo. Za popolno osvežitev telesa in duha si privoščite doživetje ledene jame ali knajf terase. Prepustite se prijetnim dotikom naših maserjev. Najbolj intimnim trenutkom so namenjeni zasebni sprostitveni prostori, ki vas popeljajo skozi starodavni Rim, skrivnostni orient ali japonski minimalizem. V wellness centru Zala sta obiskovalcem na voljo še dva manjša zasebna prostora, namenjena največ štirim osebam. V čudovitem ambientu savn in kopeli si lahko privoščite popolno mero zasebne sprostitve. Vadbena dvorana centra Zala je opremljena z najkakovostnejšimi razgibalnimi orodji in napravami. V svetlem ambientu steklene kupole se na vrhu wellness centra Zala razprostira čudovita restauracija. Izbrana kulinarična doživetja, biospecialitete in mamljive slaščice bodo pika na i po polnemu dnevu sprostitve in užitkov. Wellness center Zala pa na področju poslovnega turizma odpira popolnoma nove dimenzije. V njem smo združili najsodobnejše wellness programe in programe kongresnega turizma. Terme Topolšica so zaradi svojih naravnih danosti od nekdaj veljale za prvovrstno zdravilišče. Zdravilna termalna voda, čista in neokrnjena narava ter medicinsko osebje z vrhunskim znanjem predstavljajo idealne pogoje za zdravljenje različnih bolezni. Zdravilišče Topolšica je pravi raj za sprostitev in naravno zdravljenje. Kljub bogati zdraviliški in wellness ponudbi se v Termah Topolšica vselej trudimo ponuditi nekaj več. Dodatne aktivnosti, sprehodi, vadbe, pohodi, adrenalin in animacijski programi so zato zagotovilo, da vam pri nas nikoli ne bo dolg čas. Dobrodošli v templju sprostitve in zdravja Term Topolšica.